To lahko kupi samo Sanjin OnlyFans. Pa ni dobro jutro, dobar dan, pa vedno začnemo z logom dobro jutro, dobar dan, zdaj pa dobar dan, dobar dan. Mi ja se odpravljamo po nakupovanjah v trgovino. Zakaj? Ker gremo za par majske počitnice, gremo na morje. Kako bomo se fajn imeli. Sanja ima že pre. Sanja si gre po kopalke. Ja, Sanja hudo skušala, se vidite, zdaj že v vlogah je hudo suha. Veš pa je problem, da tukaj v te perspektive snema vedno zgledam bolj široko. Ja, če imaš pa bagi s oblekico, gor. Oziroma mačko. Tak da, ludeki, Sanja je hudo skušala, Sanja 20 kil skušali. Na te vreli. 15. No, sorry, tisti 5 kil. Tako mislim. Ja. No in je vse je prevoliko, ker ona je imela M številko, zdaj pa XS, ta je pa velika razlika, ne? Ja. Tako da zdaj moramo biti cote kupiti, kopalke, vse. Veš kaj, moj karakter je še vedno M. A ja, tvoj karakter je še pa M, tisto je pa XL. Dobro jutro, dober dan, skok na drugi dan. Ste videli, kakaj barve lasi ima, Sanja? Driska sta. Nekaj malo blondni, vmes pa malo modrih. Probal sem jaz to malo poštrihat, samo mi ni tak ratal, ne? Ja, to si zanaleš tak. Ne? Zato pa so frizeri, ne? Moram biti frizer. Kiki se je nekaj špila, ampak dobro. Neki preliv smo kupila, pa smo gor namazala, pa je bilo to. Kam pa? Zdaj šivamo. Ura je 3:50. Rana ura zna. Nečloveško za Kiki. Vzela sem neki pančevi deželi. V glavnem, ja, zdaj moramo še spakirati, nekaj še moramo dodati v potovalko, pa potovalke delamo v avto, pa šibamo na pot. Morje! Tako hitro, še pa nisi šel na morje. Poglejte, enega zaspaneta. I kaj zaspal naj, ni pojsli. Zdjavo, gremo na morje. Kiki family pika shop, tam dobite majčke. Te pa gremo. Ja. Nina, gre se ostati, ja? Zdravo, reci zdravo. Ti se ostal končno? Se oblečemo, pa v avto sedemo, pa gremo. Ja sem že spal. Ti si že spal? Pa Lukas. Smo videli. Ljamček zrihtan, se obul, zrihtal. Lej, kak si cool. Kak si cool? Zelo si cool. Pokaži, kam je spodaj. Odpri. Se bo ljudek videli. Se to ni res, Kiki ama, o moj bog. Kiki family pika shop, to moš tudi med. Te boš cool, ko tako lijam. Avtek je žen, ga moramo nafilat. Da bomo lahko se sploh kam pelali. Kako slabo za zloba je zale tule. A, smo natankali avteka, smo natankali, ne? Sta pa rajt za pot? Ja. Pa z mamici smo pa oropala celo trgovino. Tule, smokjec, 3 sendviče, tako so oni rekli tako, da fok, tu ta dva ne najdete trgovina. Tako uri sploh nič ne nadejla. Razno ani. Cin je pa drako ko pes oziroma nafta. Tu ste videli euro pa pav. Loni, ko smo pa šli, bil samo ever. Ludeki, prišli smo dol na morje, lejte. Tamle zadi, je naš apartma gor. Mi imamo pa tule spode, kjer bo stilno. Mislim, da bom večkrat tu, jel bom šla, ti bo šel na vsake cati pa napir. Vsaki den. Kiki je vedel, ki mora iskat place, ne? Lej, tu je pa tako lepo morje. Aaaa, lepši ga niko tole. Ja, zdaj pa še čakamo tisto teto, šefico, da prenese ključe, pa da se lahko usedemo notri v apartma. Šefica si ti? Okej, se pravičujemo. Lej, kaj lepo pogled imaš. Lej. Kaljan, bi že ti šel se kar kopat zale vun? Ja. Zakol? Da. Če pa zdaj še malo zlo, kaj veš, da smo 28. aprila? Dal prstek not, pa bo toplo, pa bo prišel. A prstek boš dal not, pa boš... Okej, kar toplo bo. Vrede. Zdaj pa vam, da vam naredimo mini house tour penthouse-a.
lahko tu začnemo, ker že tu le se vlogiramo. Kako je to veliko, da nekaj posnet ne morem. Pa ti jaz pozvala, ki geš mun. Tu imamo vhod, to je domofon verjetno. Evo, in to je prva kopalnica. Ja, tako sem rekel, prva kopalnica, več kopalnic je. Prva kopalnica, se lahko tuširaš, kakaš, to pač kao praviš. Tule je glavni del, dnevna televizija. Evo, le koliko stolo imamo, za nas štiri preveč. Kuhna, tu še en hodnik bomo pol. Malo piha zale zuna. Tu je džakuzi, ga bomo pol odprli, bomo pokazali. Ampak lete to, kakav ulka to. Pa kaj si je da. Evo tamle smo prej, na piri smo bili prej tam dole. Razgled taki bolani. To lahko kupi samo Sanjin OnlyFans. Dabbing on them haters. V glavnem, druga kopalnica, ista ko ona, lahko tu bomo verjetno za Sanji imela, ona kopalnica bo od Lijama pa Lukasa. To je pa najna spalnica, Giant, King, Queen, Bed, špego, da se lahko gledamo. Tako mislim pa, tako je bodo. Naprej pohodniki greš, dve posle in omarica zadi, dve posle za samo Lijama. Gremo naprej, naslednja soba, dve postli, samo za Lukasa, pa še omara. Tak da, mi smo si dobesedno hišo, penthouse najeli na vrhu. Liam si je že izbral svojo kopalnico, torej tu, je šel kakat na WC, toti hodnik, da si predstavljate, kak je to vulko. Liam ima pa Lukasova kopalnica, Atjeva kopalnica, pa mamina, Atjeva pa mamina soba, Lukasova soba, pa Liamova soba. Tanja, pomahaj! Sančuka, kaj boš povedla? Kaj bi povedla? Da vem, jaz pa ne uživam, kaj pa ti? Jaz pa ne. Zgo ne? Dokaj ti uživaš. Tukaj tak, če odložim vr. OnlyFans subscribe. Kaj piješ? Koja kolo, ne? Kaj dobra? Kaj pa mami? Aj, pa dresira tudi ga otroka, ko je taki atentat naredil tule na gostilnu. Dobesedno. Kdo bi rekel ne pici? Mami? Tako sem vlačna, nijam besedno. Ni ga boljšega, ne? Ljudeki, zdaj smo pa na kraji. Tam, ko se je Kiki. Na kraju zločina. Ko se je Kiki naučil prvič plavat. Mandre plaža pod totimi senčnikami. Točno na totih štengah. Ajde, če imam eno slikico, da vam napopam tule gor. Točno na totih štengah. So many years, mislim, da 22 let nazaj sem bil točno na totem kraj. Pa nikoli več. Pa še vedno so isti slamniki. Liam, se boš ti tudi naučil potapljati tudi na toti štengah? Ko se ati, ha? Ne boš. Daj probaj. Kaj pa misliš, da bi se mami naučila? Kaj bi se mami naučila plavati? Ja. Ja, me počutaj. Mokra. Probaj vodo. Vem ja, ledena je. No, daj roko potisni. Kaj je Lukas? Kaj? Je mrzla? Ja. Ja, se enkrat še mislim, da je 15 stopin voda. Miša, to kumaj. Zdaj še gremo našega čakuzija nazaj, naši penthouse. 40 stopinski čakuzij. Daj ti za Kiki, ako je taki mali penzionist. Ko sem jaz? Ti si penzionist. Ja, sem penzionist. Ja, pa on mora biti, lej, je bil pamet, kak se bom kopal, da je tu v morju, ne. Smo rekla, Kiki, ti še 25 stopin voda ti je premrzla, kaj boš ti stopil? Ja, se je bila, džakuzi smo zagrevali za 25, pa sem šel kar vun. In pol je šel v džakuzi, ako je bil 25 in je tak cvikal, da smisla, da bo deda pogravil, ne? In je mogel počekati, da je imela voda 30 stopin, pol je še rekla. Zdaj je že, zihar 35, gremo nazaj domov. Zdaj bi 40, da bi se mi dva gremo se pač... Gremo džakuzi. Kopat se gremo, mala dva pa spati. Aha, mala dva pa spatne. Pa na OnlyFans kontent delat, veš kaj mislim, pa tako je to. Sanja je obljubila, da mlaho v enem od njenih videov na OnlyFansi. Uink, uink. Evo, skok na drugi dan. Dobro jutro, dober dan. Jaz se zaraz plan, sam sprehajamo po plaži. Kam pa grem? V lekarno, kjer je Liamček zbolel. Dobro je vročino, te pa moram zalet nadvignet, ker ni menjačnic tu. O, tule je na ATM, ampak ne mogu se tega dvignet, nega druga. Dobro sem. Jaz sem pa tako cvikal pa šel dvigovat nar pa iskat menjačnice, da bom imel dost nara zravno. Te mi pa bo reče 28 kun. Jaz sem bil sigurno, da nekih 10 evrov bo to prišlo. Torej je, lej. Še bolj bo cen iskal smo prišel. Zdaj pa hitro Liamčko domu nazaj, pa mu damo zdravilco, pa bo vredi. Uspel sem,
Prehodil se na gore in pečine. Kaj, Liamček, si bogi? Razdevala, ja. Lepo, rdeča lička imaš, še bo. Pa ti prinese zdravilo, pa boš v eni urci, boš super, veš. Bomo pa hitro naredili do toho zdravilčeka. Ja bo, da še bo pozdravil. Ja, boš pozdravil vse, veš. Že si pa dobo zdravilo, zdaj bo pa vredi, jel? Se bo malo od aje, pa bo boljši, veš. To si si pa ti naštela gor na nogo, ha? Ja, kaj premaš? Veš, si si popatja. Juhu! To si ti robot? Ja. Ja. Včeraj smo zelo rabili to napravo. Tak smo se kopala na tri. Mislim, da do polnoči. Kam gremo zdaj? Na sprehod. Na sprehod. Rekla, fot se je meni v peklu. Če mi je, le, na soncu sem zaspala in leto to zdaj. Ja. Oh, sada je spala 3-4 ure na sončeki. Ja, ja, je bilo kar enih par ur. Jaz sem se šel džakuzat. Kot sem spal na džakuzi, samo jaz sem si naredil strihico, ne? Popa, ko je mi je malo zazeblo, sem si strihico odprl. Sanja je pa bila na sončeki par ur. Jaz sem bila v džakuzijo. Pa bolj so hotla biti v džakuzijo, pa sem zašla sončiti trajše in prosto na soncu zaspala. Sure. In potem... Si zaspala. Ja. Si vri, gledaj tu, da tvoj ne leta, ne? Si se tipo boljšo, ne? Ja, pa kaj, sonček. Ja, sonček. A ti v sirup je pomagal? Je pomagal? Sonček zvidi. Jo, ozdravilo Liama. Uaaa, Petka! Sekaj to, Liam je vri. Pošli jaz, bomo jedni jesli. Ha? Zdaj. Jest? Zdaj, ja. Ok, te pa gremo. Ti, gremo jest? Pešička? Tuf! Ja, gremo! Kak je razmetano, ne, ne, taj, de, ne, tega gledaj, ne, da tih igrač, ampak... Sončni zahod! Tule, mi ja še moramo iti v Konzum kupit šampanček, otroci damo spat. Ne. Pa bomo drinknala neki šampanček, pa bomo uživala v sončnem zahodi. Redki so to te situacija, ko ima ta ati pa mami. Čisti mir. Jaz sem pa samo srečna, da je še enkrat v življenju en drug plač ustvaril, ne samo našo stavolje. Aha, okej, okej. Tudi ga smo plačali, smo ja. Ga lepo mazali. Ja. Dansko nekdo je prišel iz Novega mesta. Tu sem bil v lekarni danes, točno. Lekarna, tu sem lej tako zmanjšan, pa sem ne iskal zdravilo za našega Liama, da je zelo lahko vrije. Kaj ti se vrije? Oh! Te zdaj gremo v Konzuma, ne? Kaj si moramo mi kupiti preko grita malo spate? Šampanca, ne? Šampančala, da do pančala. Ok, tudi na, funkcionira. To sem že zjutraj gotovil. Dvignila smo vse, kar smo pač imela gor na najnih bančnih računah. Torej, zdaj stanje 0-0, vse smo zapravila. Edino ostalo še nama je kartica od Skrila. Skril kartica, ne? To je Sanjina OnlyFans kartica. Kar lepo tisočako gor, ne? Ampak... Finta je, da za vsaki dvig tuče 10 evrov zaračunajo 15 evrov provizije. Če Sanja dvigne zelo 10 evrov, je 15 evrov provizije. Če Sanja dvigne 200 evrov, je 15 evrov provizije. Če Sanja dvigne ali pa 1000 evrov, je 15 evrov provizije. Tak da, v kunah pa ne bomo zelo dvigovala, ne vem, 200, 300 evrov, 400 ali pa 1000 evrov, ampak bomo dvignala samo 50 evrov, 15 evrov provizije. Fuck! Sanja, kak se počučiš zdaj, ko si dvignila samo 200 kun? To je dobesedno kriminal. To je Skrilja kriminal. Zato, ker je očiralec mojega zaslužka. Ljudi, subscribe... Lo, piha viter. Ljudi, subscribe-te se na Sony in OnlyFans, ker zdaj je dala eno naročnino, zdaj dala za stojn. Podpirajte me. Dejavnosti. Glej, Sanja, zdaj, da bo vredno tih 15 euro fija. Vri, šampanc moramo zdaj vzeti. Kroglice so tate. Ja nič, zdaj še pa gremo te na pico, ne? Na v gostilno, pa na neki pir. Da jih nekaj zapravili, ko... Ko smo dali za cel part mile. Ja. Na pivo je šel ati, mami je šla na sokeca z Lukasom, Liam pa na Coca-Cola. Kaki lepi sončni zahod, oh my god. Evo, ludiki, najedli smo se, napapcali smo se. Prišli smo nazaj v apartma. Kak je fajn, zelo pa še buše, ko je napapcan, pa poln pira. Toče tule spole smo bili. Toče tule spole. Navžili smo se. Jutre pa nov dan, ne? Tak da. Zdaj pa moram tu zaključiti počasi vlog. Tak da, ljudiki, fajn se mejte, veliko se smejte. Mi si bomo zdaj malo, oziroma malo dva bomo zdaj dali spati. Bo ta šla pančo, jel? Liam, si zmatran, Lukas, tu je zmatran.
A ti pa mami pa, se vete, 15 evrov na ušlu, nič tutiga fardamanega, kaži fi, fardamanih davkov, pa take, pa dal tutih fijov na skrili. In vidimo se v naslednjem vlogi, to je pa kar kmalo, ne, drugo soboto. Ajde, čau!